Torej, kakšne so podrobnosti dogodka tukaj pri tej bančni poslovalnici? Danes ob 9.48 smo na telefonsko številko 113 prejeli klic, da je bil sprožen alarm za rop na banki na Turnerjevi ulici v Mariboru. Na kraj smo takoj poslali policiste, ki so ugotovili, da je dejansko prišlo do oboroženega ropa. In sicer je v poslovalnico te banke vstopil moški, visoko okoli 170 do 175 cm, oblečen v modre kavbojke, izrazito rdečo ali pa kričeče rdečo jakno, obut v bele športne copate, na glavi pa je nosil rdečo kapo s šildom, na kateri je znak Ferrarija. In z orožjem, torej s pištolo, zagrozil uslužbenki, da mu je izročila neke gotovine, koliko v tem času še ni znano, po dejanju pa je storilec peš zbežal v smeri Vrbanske ceste v Mariboru. Kakšne aktivnosti policisti izvajajo še zdaj, potem, ko je odšel z prizorišča dogodka? Torej, policisti izvajajo aktivnosti za njegovo izsleditev in prijetje. Blokirali smo seveda območje po Mariboru na blokadnih točkah. Na pomoč nam je preskočil tudi helikopter, ki pregleduje območje. Pozivamo pa v tem trenutku tudi vse ljudi, ki bi o tem dejanju ali storilcev vedeli karkoli, še posebej o njegovem gibanju pred dejanjem, ko je verjetno še bil oblečen tako, kot je bil oblečen v času ropa, da nam to sporočijo na telefonsko številko 113 ali na anonimni telefon policije 080 1200. Mogoče nam bo pa to pomagalo do njegovega prijetja. Je bil kdo poškodovan od zaposlenih? Je bil tudi morda kdo od strank v tistem času v poslovalnici? Ena od zaposlenih se je sicer telesno poškodovala, vendar ne zaradi storilca, z prstom roke se je udarila o predal mize, drugih poškodb pa ni bilo.